Zdravo, ja sam Pedro in to je my collage. Dobrodošli, se vede. Teden Poznan. Mladi prostovoljec europske prostovoljne službe Dado Rečpović iz Sarajeva je v začetku meseca maja predstavil lastno kulturno in kulturno identiteto svoje države. Predstavil je bosansko kulturno kulturo ter nam povedal kakšen je bil njegov prvi stik slovensko kulturo in kako se je soočal z medkulturnim šokom. Dado je svojo pozitivno energijo. Energijo. Veliko prispeval k dobremu počutju v MCTU. Bog, evo, kao što vidite, grane moj. Da, ovo je bosanska večer i ja sam upravo pripremio neka jela, napravio sam burek, krompirušu, od slatkog sam napravio hurmašice, tufahije, mezu, služio sam kafu sa rahat lokumom. Mislim da sam prije toga uradio jednu prezentaciju o znamenitosti Bosne i Hercegovine i mislim da se ovdje jako svidjelo ljudima, a ja ovako dođem i pomažem zato što ja znam tradiciju i to je to. Zdravo! Gledališka predstava Kralji ulice. Društvo za pomoć in samopomoć bezdomcev Kralji ulice je organizacija ki združuje raznolike ljudi, ki so kakorkoli povezani z ulico in uličnim življenjem. Delujejo na področju kot je dnevni center, kjer izvajajo aktivnosti za potrebe brezdomnih. Univerzo pod zvezdanim se pravi odporta in alternativna oblika izobraževanja ter prostovoljna dela. V MCT klubu Sonček pa so se predstavili s premjero gledališke predstave. Nogometni teren. V maju se je odvijala cela euforija glede nogometa. Namreč, v mesecu maju so se vsi feni nogometa pripravljali na final lige prvakov v nogometu med Bayernom in Interjem. Da pa je bilo vzdužje popolno, smo v klubu Sonček organizirali turnir v namiznem nogometu. It's done.
Yes, it is. Сънчни заход. Покрайши от съдности се е в мъцата клюб Сънчек, върнил сънчни заход. В поговору е Алеш Гулич леко гостю в сестранско уметницо Светлано Макарович. Отвила се е разправа, в катери е Светлана пострегла за Марси Катеро критично изяводу своєга околя. Светлана, де зло търкки език имаш на едни страни, на други страни са изредна поетична, за да говорим от грех. Какшен език, ма? Зло търкки. Търт? Я, къде се тако лепо говаря, не? Търт! Еми га, книга, усе книг е моя книга. То е лакор тут моя згодба. То е згодба Прешернове награде, ки е на воту Лешник. Па бо весела, че е кончно добила Прешернову награду. Но така съм признавила кога. И съм то е така, усърия да па то више. То е не могуче пожреть. Първеч папеж, не е нобен уметностни арбитър. Папеж е само папеж. Нима кай облочат кай е уметнишко вредно и кай не. In res mislim, da je v parlamentu dobršen del parlamenta je sestavljen iz primitivne šovinistične drhali. Ponavad rečem, gospe, pa bi vi tega otroka odstranili iz moje bližine. To pa si lahko dovolj. Včasih pa srečam tazga srčka, da bi ga objela, pa kar držala objetka. Ampak to ni kar nasploh. Recimo, moja sošolka pride s svojim možem in zraven pripelje ta vnučka k njem domov, ne da bi jaz povabila tudi vnučka. Svetljana, a imaš kakšen sok? Pravno imam, magne dam, to je moj sok. In tukaj jaz nisem ne sentimentalni, jaz tudi rečem, imeti pa, da ujete si kubilce, kubilce, da bi vsak jim zrela. Ko je maček enkrat sit, tako da ne more več jest, ko ni žejen, ko ima vse, kar potrebuje, takrat pa pride k meni, pa mi da nos na nos, takrat vem, da je da me maratno. Tako, to mi je lepo. It's recording? Mm-hmm. Oh, really?